Dobro večer, spoštovani gledalke in gledalci. Danes se je začel teden Evrope, teden, v katerem bomo v sredo 9. maja na obletnico konca druge svetovne vojne praznovali tudi Dan Evrope. Slovenci smo bili zelo ponosni, ko smo 1. maja 2004 postali polnopravni člani Evropske unije. Še bolj smo bili zadovoljni, ko smo 1. januarja 2007 prevzeli evro kot skupno evropsko valuto. V naših predstavah o lepši prihodnosti je bila Evropa cilj in vrednota in simbol te lepše prihodnosti. Danes, ko smo v veliki krizi, se vsa Evropa sooča z zahtevami po varčevanju, znižanjem življenjskega standarda prebivalcev, z novim razslojevanjem in s protesti množic, ki načrte o varčevanju ne sprejemajo kot nekaj samoumevnega. Pravi teden in prava priložnost za pogovor z enim od slovenskih poslancev v Evropskem parlamentu, članom Evropske ljudske stranke, dr. Milanom Zverom. Dobar večer in dobrodošli v našem studiju. Večer. Včeraj je Evropa nestrpno pričakovala rezultate tako imenovane supervolilne nedelje. V Franciji je na predsedniških volitvah zmagal socialist François Hollande. V Grčiji so največ izgubile tradicionalne sredinske politične stranke. Na drugo mesto po deležu glasov je prišla Združena levica. Prvič po 20 letih je v grški parlament vstopila tudi neonacistična stranka. Borze, če povzamemo še ta podatek, so na te volilne izide reagirale s padcem vrednosti evra v primerjavi z ameriškim dolarjem. Kako vi, dr. Zver, razumete to, kar se danes dogaja v Evropi? No, je vprašanje, če bodo res te spremembe na političnem zemljevidu prinesle kakšne radikalne spremembe. Jaz mislim, da še ni prišel čas. Francoske volitve so pomembne in zmaga socialistov bi lahko prinesla tudi nekatere spremembe. Glede na to, da je večji del Evropske unije recimo pod desno-sredinsko oblastjo in večina evropskih vlad uvaja približno enako varčevalno in tudi ekonomsko politiko v času krize. Če bi se spremembe zgodile v večjih državah Evropske unije in če bi se zlasti koncepti izhoda iz krize spremenili, v tem primeru bi lahko pričakovali malo večja trenja. Zaenkrat pa česa takega ne pričakujem. Res je, v Grčiji so se te spremembe napovedovale že del časa. Res je, da je zmagala neka demokratija, desno-sredinska stranka, ki pa verjetno ne bo mogla sama oblikovati, sama itak ne, ampak oblikovati vlade nasploh. Lahko se pojavi levo-sredinska oziroma leva vlada. Presentljivo je, da je izgubil PAOK in padel na tretje mesto, to je velik poraz socialistov. Pa tudi sicer sta obe tradicionalni močni stranki v Grčiji doživele kar hladen tuš na teh volitvah. To pomeni, da je grško volilno telo naveličano tradicionalnih strank, ki sta doslej dale grški družbi in grški politiki in grški demokraciji vendarle neko stabilnost. Sedaj je ta nekoliko zrahljana. Grška demokracija je postala ranljiva zlasti z obema presenečenjama teh volitev. Tako, kar se tiče neonacistično usmerjene stranke, desnice, radikalne desnice, ki poskuša spremeniti preveč liberalno imigracijsko politiko. Vsi, ki smo bili v Grči, vemo približno, kako to zgleda. Tam je izjemno veliko tujcev, neprijavljenih na črno, ki odžirajo posel tudi Grkom. In ravno zaradi preveč ekstremne odprte imigracijske politike potem nastopajo kontraradikalne gibanja in pa stranke. Ne? No, in no, Grki so seveda tudi umetniki v izogibanju plačevanja davkov. No, tudi. No, in pa druga vrščina stranke, prav tako presenečenje, skrajna levica, tako da se v Grčiji lahko vse zgodi, lahko se tudi ponovijo volitve. Bojim pa se, da bodo težko sestavili močno, stabilno vlado, ki bi jo zdaj Grčija najbolj potrebovala. Ne? No, jedno od novinarjev naših kolegov grških je danes komentiral celo, da misli, da jih tako ali tako čakajo nove volitve, ker v tej sestavi ne bodo uspeli sestaviti stabilne vlade. Problem je, kadar je prag prenizek in če je proporcionalni sorazmernostni volilni sistem, takrat se v parlamentu nabere ogromno političnih strank, bolje majhna, bolje pomembna, ker je lahko jeziček na tehnici in potem to lahko destabilizira vlado. Ne? In običajno politične krize v začetku 20 let, ki so povzročile kasneje nastanek raznih avtoritarnih in totalitarnih režimov,
Politični sistemi torej so bili ravno proporcionalni z nizkim pragom in Nemčija in Francija so imeli po nekaj 100 političnih strank in iz tega narediti neko stabilno vlado je izjemno težko in v Evropi se moralo marsikaj zgoditi tudi pri modernizaciji političnih režimov, političnih sistemov kot takih, zlasti volilnih. Uvodoma sem del, da je bila za nas Slovence seveda Evropa in cilj in vrednota. Verjeli smo v evro, ampak pred leti smo v neki televizijski anketi lahko prvič slišali tudi slovenskega državljana, ki je dejal, če bi vedel, kaj nam bo prinesel evro, nikdar ne bi glasoval zanj. Ali je to vprašanje se mi zdi zelo pomembno danes, ali je finančna kriza res edini vzrok, da se izgublja vera v evropske vrednote in v končni fazi tudi v inštrumente, ki Evropo povezujejo, ali pa morda evropski uradniki, sama Evropska komisija ne razumejo prav dobro, kaj je to, kar Evropo v resnici povezuje? No, zelo kompleksno vprašanje. Ne? Zagotovo je evro močen integracijski element in vsi smo bili veseli, ko smo lahko dobili evro, ker evro recimo ni bilo enostavno dobiti. Moral si izpolnjevati hude kriterije, ne? Makroekonomsko, fiskalne in tako naprej. In Slovenija jih je in je bila nagrajena z evrom, z evro območjem. Recimo Švedska danes izpolnjuje, pa ne gre v evro. To pomeni, da je privlačnost evra nekoliko padla. Vendar res je, v Sloveniji so se dvignile cene v času, ko smo prestopili v evro, čeprav se je vlada takrat trudila, da se ne bi. Imeli smo dvojne cene v tolarjih in evri, samo da bi potrošnik lahko videl, ali se je po spremembi uvedbi evra cena bistveno spremenila, povečala ali ne, torej da bi lahko potrošnik reagiral, pa vendar so se. Zlasti Italiji še veliko več nekaj let prej. No, ampak denar ne more biti samo integracijski faktor. Ne? V Sloveniji je vedno bil denar visoka vrednota, ne? Ampak Evropa zahteva in potrebuje tudi kaj več. Jean Monnet, eden od ustanoviteljev Evropske unije, je dejal, eden ustanoviteljev skupnosti za jeklo in premog, je dejal, če bi vedel, da bo to tako, bi začel pri kulturi. Torej, jaz mislim, da je kultura tista največje vezivo, kar nas združuje v Evropski uniji. Skupne vrednote, skupni imenovalec kulture, ni toliko gospodarski interes ali pa premog ali pa železo, nafte, nimamo ravno veliko, ne? Ampak predvsem ta duhovna razsežnost in jaz mislim, da premalo to poudarjamo. In kar se pa Slovencev tiče, jaz mislim, da navdušenje za Evropo ni tako splahnelo kot v nekaterih drugih evropskih državah. Mi še vedno cenimo Evropo, jo imamo za svojo, spoznali smo, da je Evropa vendarle tudi neki okvir, pravni okvir, kjer se počutimo tudi varneje. In jaz mislim, da bo tako tudi ostalo naprej. Kar se pa tiče strahov, ne, v nekaterih drugih državah, pa smo lahko nekoliko zaskrbljeni zlasti s pojavom levih ali pa desnih radikalnih gibanj, ki poskušajo evropsko strukturo postaviti na glavo. Ne. Ta hip se vendarle ustvarja neka močna evropska struktura. Jaz si težko predstavljam, da bi se skupaj to razpadlo, kot nekateri govorijo. Predalec smo prišli noter z integracijo, pa tudi sicer mislim, da se vsaka država počuti dokaj svobodno v njej in avtonomno, da se je vzpostavilo neko pravo ravnovesje med tistim, kar pravimo nacionalna avtonomija, nacionalna suverenost in pa združena Evropa. Ne? Oprostite, da vas morda prekinem na tem mestu, tudi pri nas, recimo zdaj, ko so aktualne razprave o varčevalnih ukrepih, ljudje rečejo, ja, hudiča, kaj šparajo pri nas, naj vzamejo tisti denar, ki ga dajo Grčiji, pa bo tudi pri nas boljše. Naj rečejo, da nimamo, tako kot so rekli Slovaki. To človek na cesti med navadnimi ljudmi zelo pogosto sliši ta argument, ki je silno pragmatičen, če vzamemo to, kar ste sami prej rekli, da je denar pri nas Slovencih vendarle vedno bil neka vrednota. No, na nek način imajo ljudje prav. Ne? Včasih so tudi rekli, preveč denarja gre v Beograd, recimo ja. Za vojsko. Se smo skoraj samo Slovenci plačevali celotno vojaški kompleks. Recimo, ja, poznamo tezo doktorja Bučarja, da je zdaj Brusel naš novi Beograd. Ja. Radikalna teza v bistvu. To je radikalna teza, ki pa čist ne drži. Ne? Moramo vendarle veriti, da vse države članice damo v evropski proračun samo 0,98%, torej manj kot 1% vsote vseh budžetov držav članic. Ne? To je sicer znesel okrog 140 milijard na leto, ne? Kar je za nas velik denar, za Evropo pa ni, ne? Ker je manj kot odstotek. In
95% tega denarja se vrne nazaj preko kohezijske politike, preko kmetijske politike, nazaj v države članice. Tako da ravno obratno, sedaj se države južnega loka ali pa tiste, ki so nekoliko manj razvite, ki ne dohitevajo dovolj hitro razvitih, želijo, da bi bil ta proračun večji, zato ker bodo potem več tudi prejele. Ne? Medtem ko države severnega loka, ki so glavne donatorke, plačnice, si želijo manjši proračun, bolj šibko, bruselsko birokracijo. Tako da ta bruselska birokracija se je mogoče res spasa, zlasti v komisiji, v tej strukturah, ampak še vendarle pobere zelo malo denarja oziroma ne stane veliko. V današnjem večeru smo lahko prebrali mnenje francoskega ekonomista Emmanuela Martena, ki je nekako nezadovoljen s francoskim, kot ga je imenoval, pajdaškim kapitalizmom. In svari pred, recimo, vplivom interesov velikih podjetij na bodočo politiko predsednika Hollanda. Njegova analiza francoskih težav se včasih zdi neverjetno podobna tisti, ki jo uporabljamo tudi v Sloveniji, oziroma za Slovenijo. Torej, demokracija je disfunkcionalna, ker politiki v resnici državljanom ne polagajo računov, državna uprava je preveč komplicirana in predraga, socialna demokracija pa je nereprezentativna, in zastopale najmočnejše interesne skupine. Če bi vi bili v situaciji, da se branite, s katerimi argumenti bi se pred temi očitki branili? Glede na to, da ste tudi politolog po stroki. To so kar smiselni argumenti in tudi kritika obstoječe politike. Ne gre samo za levi pol ali pa socialno demokracijo, ampak gre na celo sploh za kritiko politike. Vendar, po drugi strani je treba vendar razumeti, ne, demokracija ni nek permanenten odnos med vladajočimi in vladanimi, ker enostavno ni družbene energije, da bi se to dogajalo, da bi, kot smo mi včasih v samem pravnem socializmu rekli, da delavci neposredno odločajo permanentno svoje dosežke delati, ne, bla, bla. No, ampak tudi v demokraciji je nekaj podobnega, tako da državljani prinesejo svoj, z volitvami, svoj mandat, na izvoljene in potem morajo trpeti do naslednjih volitev in če so ti izvoljeni slabi, ne upoštevajo njihovih pričakovanjih, potem volijo druge ali pa ponovno izvolijo. Ne? Sicer bi imeli neposredno demokracijo in bi ljudje sami o vsem odločali. Tako da ta dirigirana demokracija je nekaj normalnega v modernem svetu. Res je, da iščejo nekateri avtori, kot je John Keane, recimo, ki piše, je napisal čudovito knjigo sedaj o smrti in življenju demokraciji. Zdaj prehajajo nekako v izza predstavniške demokracije v neko novo fazo demokracije, ki pa je verjetno v realnosti nekoliko sporna ta koncept, ampak o tem se še bo verjetno v naslednjih letih veliko govorilo, kam torej gre, kako prebuditi spečega državljana, ki je zlasti v tem našem vzhodnem delu, tranzicijskem delu Evrope preveč pasiven, ne? Kje poiskati tega pogumnega državljana, ki bo kritičen, ki bo bolj aktiven, proaktiven, inkluziven, integriran v družbo, ki bo soodločal, ki ne bo samo bentil, ampak poskušal tudi kaj narediti. Torej, demokracija je danes krhka, krhka z vseh zornih kotov, recimo, ampak mislim, da smo mogli zadovoljiti in reči, to, kar imamo, je ta hip najbolje, kar smo doslej imeli. Če bomo radikalno spreminjali volilne sisteme, no, volilne sisteme bi že lahko, ampak radikalno demokratične sisteme, nas lahko pripelje situacija v zgodbo, ki smo že videli v 20. in 30. letih, ko niso bili zadovoljni z demokracijo, ko so govorili o krizi demokracije, so se pojavljali avtoritarni režimi, ki so bili celo učinkoviti, totalitarni režimi, fašizem, nacizem, gospodarsko nekaj časa učinkoviti in na račun seveda osebne svobode in kratenja človekov pravic in svoboščin. Torej, demokracija danes je ranljiva, ni najboljša, tudi upanje v našo ali pa podporo v inštitucije, smo prej omenili, ne, kriza finančna, gospodarska, socialna, politična. In politična pomeni nezaupanje, elementarno nezaupanje v krize, v inštitucije sistema. Ne. In zdaj mislim, da prihajamo že v to fazo. Nezaupanje je celo v samo evropsko integracijo oziroma v evropske inštitucije. Ampak obstite, ko ste omenili 20. pa 30. leta, usiljuje se vprašanje in marsikdo se tudi na glas v zadnjem času sprašuje, ali v Evropi lahko izbruhne nova vojna? To tezo sem slišal lani jeseni prvič in se kar zgrozil ob njej. Ne? Izjavil je en od polskih ministrov v času predsedovanja Polske Evropske unije in kar precej razmišljal ob njej. Ne? Evropska unija nastala, ali pa Evropska skupnost 50-60 leti,
različno intenzivno, ampak je nastajala na ideji miru in stabilnosti. Da se vojna nikoli več ne ponovi. To je bil glavni smisel očetov Evropske unije danes. In so opustili protekcionistične gospodarske politike in pa politično rivalstvo in so začeli nekaj postavljati nekaj skupnega Evropske unije, predvsem zato, da se nikoli več Francozi in Nemci ne bi gledali skozi cevi pušk in da bi ustvarili neko skupnost, ki bo trajno temeljila na miru. Danes na prvi pogled se zdi to nemogoče, ne? Ampak če bi ustvarili recimo, če bi naredili korak nazaj in šli ponovno v neki nacionalni protekcionizem, kot smo ga bili vajeni v 20. stoletju, ko so države kazale mišice ena drugi, tekmovale z njo na ekonomskem področju, zapirale se v svoje lastne meje in tako naprej, poznamo to zgodbo, potem nas ponovno lahko živijo egoistični ekonomski nacionalni interesi, nacionalno gospodarstvo in tako naprej in se lahko zgodi kaj podobnega. Ampak jaz vendarle upam, da ne. Zato bi bilo zato je nujno potrebno na ravni politike v prihodnosti zagotoviti, da se demokratični politični lok utrdi, zdaj je v krizi, zato ker leva in desna ekstremna gibanja postajajo vse močnejša. Mi moramo ta sredinsko, desno-sredinsko, levo-sredinski in sredinski lok utrditi, da bomo lahko rekli, da smo zagotovili trajni mir in pa tudi demokracijo in svobodo. Ampak veste, ko govorimo o teh spremembah, tudi vi ste večkrat bo neko te radikalne politične ideje omenili v svojih odgovorih, če se preprosto ozreva malo po Evropi, ugotovimo recimo, da povsod na nek način zaznavamo ta porast podpore radikalnim političnim idejam in strankam. Recimo neonacisti, torej včeraj v Grčiji neonacisti pa skrajna levica, v Franciji recimo stranka Le Pen, ki je imela tretji najboljši rezultat na teh predsedniških volitvah, potem na Nizozemskem, na Finskem so nacionalisti v bistvu vodijo in konstituirajo vlado. Že nekaj časa vemo, da tudi sosednja Madžarska posluša opomine iz Bruslja zaradi ukrepov vladajoče politike, ki jih nekako v Evropi razumejo kot omejevanje demokracije. Kam nas vodijo te spremembe? Ali je res možno, bom rekel, te radikalizme nadzorovati znotraj nacionalnih držav, da ne izbruhnejo nekaj hujšega? Pred dnevi sem podpisal eno pismo vodje nacionalne delegacije novih članic Evropske unije, kjer smo protestirali proti temu, da bi zahodne evropske politike ali pa nekatere stranke, zlasti na Nizozemskem in pa Danskem, šikanirale priseljence iz vzhodne Evrope, tudi iz Slovenije, celo Švice šikanirajo ali pa postavljajo na listo priseljencev, nezaželeni priseljencev iz Slovence, recimo, kar je veliko presenečenje. To je bil zadnji ukrep Švice. Ja. No in smo napisali kar ostro pismo predsedniku Barozo. Se znotraj Evropske unije bi moral biti vendarle bolj svoboden pretok delovne sile. Razumem pa, da so nekateri zelo proti pretirano liberalni imigracijski politiki nasploh tudi iz tretjih držav in tako naprej. Zato, ker če je pretirano liberalna, potem povzroči reakcijo na drugi strani in zaradi tega nastajajo razne nacionalistične, recimo, ne, politične sprege v mnogo državah. Ne. Jaz mislim, da bi morali uvajati neko ravnoteženo zmerno politiko, tudi kar se imigracije tiče, tudi nek nadzor in potem bi bilo teh ekstremnih gibanj tudi manj. Vaš kolega, evropski poslanec Lojze Peterle, je v soboto na Ptuju mladim, ki so praznovali 8. obletnico slovenskega vstopa v Evropsko unijo, sporočil približno takole, naj sanjajo boljšo Slovenijo. Vprašanje je v bistvu, kako pa? Recimo, če jim država vsak dan vzame del teh sanj na nek način. V Evropi in Sloveniji, kot vemo, brezposelnost nikoli ni bila višja. Z bolonsko reformo smo na nek način mladim podaljšali ta čas v čakalnici za vstop v neko realno in samostojno življenje. Zdaj, z varčevalnimi ukrepi se v končni fazi napoveduje vsaj delni umik družinske in šolske politike, ki ste jo ne nazadnje tudi vi kot šolski minister v mandatu 2004-2008 pomagali graditi v preteklosti.
Ja, res je. Ta kriza ne bo udarila mlade. Ne? V Sloveniji smo imeli preko študentskega dela obstoječega sistema dokaj prekrit sistem nezaposlenosti mladih. V primerjavi z Evropsko unijo je bil delež tistih, ki niso delali ali pa niso prišli do dela, bistveno manjši. In danes, ko pa se stvari postavljajo na svoje mesto, pa vidimo, da imamo Slovenci še večji problem, kot je evropsko povprečje. Danes pravimo, da je 22% v Evropi mladih nezaposlenih. Pri nas je ta odstotek še višji in še bo narastel, ko bomo uredili vprašanje mladinskega dela in študentskega dela in dela na drobno, na malo. In kar je še večji problem, dobršen del nezaposlenih je tudi tistih mladih, ki so končali šolanje, pa ne dobijo službe, torej niso zaposljivi. In to so trpijo zlasti dekleta. Ne? Torej, v Sloveniji imamo tukaj še težjo situacijo kot v Evropi. Evropa že ima precej težko situacijo, postaja ostarela družba, ni mladih, istočasno pa imamo neki dobršen del mladih, ki je brez službe. Ne? Na več milijonov mladih, ki je brez službe. Istočasno pa moram pa tudi reči, da imamo, glede na Montijevo poročilo in tudi glede na moje poročilo, mladi in mobilnost v Evropskem parlamentu, imamo delovna mesta, ki pa niso zaposljiva. In ekonomija rabi določene profile, ki jih evropske izobraževalne sisteme ne producirajo. Evropske univerze so slabe, zaradi tega, ali pa preslabe, zaradi tega bi potrebovali bolonsko reformo. Bolonska reforma, njen namen ni bil, da bi podaljševali študij, ampak da bi ga skrajšali, da bi ga naredili bolj učinkovitega in da bi univerze bile nekoliko bolj odprte do potreb gospodarstva. S tem bi se ta prepad med tistom, kar potrebuje trg in družba in pa seveda tisto, kar producira izobraževalni sistem zmanjšal. Brez tega dialoga, ne, neke koalicije znanosti in pa univerze na eni strani in pa biznisa, ekonomije na drugi strani, pač Evropa ne bo postala bolj konkurenčna v globalnem merilu. Danes nas prehitevajo druge države, druge regije, imajo veliko več študijskih programov, ki so kompatibilne s potrebami trga dela, veliko več inženirjev je, v Evropi mogoče smo šli pretirano v odpiranje novih in novih študijskih, humanističnih in družboslovnih programov, ki jih pač družba ne absorbira dovolj. Ne? In zdaj tega imamo tudi svojo vrstno krizo med mladimi, ki so šolani, izobraženi, pa ne morejo priti do službe. No, Nemčija se je izognila temu problemu, ne? Nemčija je uspela preko svojih dežel kar dobro, ima tudi drugačen sistem, dualni sistem, ki raste že iz poklicnega izobraževanja naprej, je veliko bolj prijazen do okolja in ekonomije kot recimo kakšen skandinavski ali pa slovenski. Pa veste, ko primerjamo recimo eno Nemčijo, ki ima 82 milijonov prebivalcev, pa Slovenijo, ki jih ima samo dva, skratka 41 krat manj, v bistvu, ali v bistvu v teh primerjavah včasih ne grešimo. Namreč, recimo, če bi uveljavili, zadnjico imeli v Ljubljani eno tako okroglo mizo o tem varčevanju na univerzah, ker se obeta približno 30% manj sredstev kot doslej in na univerzah so začeli biti plat zvona na to temo, ker dejansko se preprosto ne vedo, kako funkcionirati v obstoječih gabaritih in razmerah. Ampak dejansko, recimo, če bi mi, to, kar je nekdanji visokošolski minister dr. Zupan povedal, sedanje število recimo 24 tisoč vpisnih mest na slovenskih univerzah prepolovili in rekli, vpisnih mest je samo 12 tisoč, kar bi recimo nekako ustrezalo potrebam gospodarstva ali pa sedanje neke gospodarske strukture, kaj bi naredili, torej kaj bi posrkalo teh ostalih 12 tisoč, ki recimo ne bi šli na univerzo. Vedno je ta problem, da v Sloveniji smo znali zelo dobro se posloviti od starega, v Mariboru smo, ker vemo, kako je industrija propadala v preteklosti, po drugi strani se pa seveda zastavi vprašanje, kaj pa je alternativa temu, kam iti, če ne tu. Gledajte, mi smo še v sredih 80-ih let imeli 5-6% ljudi z visoko izobrazbo. Ne? Izjemno malo. Vsak, ki je diplomiral, je imel zagotovljeno službo, ker je ni imel praktično konkurence na trgu dela. V 90-ih letih smo potem šli množično vpis in naše univerze so postale množične univerze. Nič več ni bilo elitnega študija ali pa samo elitnega, ampak je postal predvsem množičen študij. Univerze temu
pritisku niso mogli slediti in se tudi niso uspeli tako hitro reformirati in tudi prilagoditi, ampak so pa poskušali absorbirati ves ta naval. Ne? In so uvedli šolnine in tako naprej in so tudi dobro živeli, ne? Brez nekih strukturnih sprememb. Kasneje se je začela bolonska reforma, ki je, hvala Bogu, prišla tudi k nam. Sicer bi vprašanje bilo, kaj bi bilo, če se ne bi modernizirali programov in tako naprej. Ampak vendarle, danes nesorazmerno prevelik delež študentov, torej tisti, ki končajo uspešno srednjo šolo, se pisuje na tercijalno raven in znotraj tega preveč na družboslovne in humanistične študije. Ampak stvari se bodo sčasoma naredile. Ne? Potrebno je več sektorsko to reševati, ne samo zmanjševati denar za univerze. Mi imamo mogoče, univerze so prevelike, kar duši razvoj fakultet. Fakulteta je tisto podjetje, ne? Gazelca na ravni znanosti in vedenja, ki bi morala biti odprta, fleksibilna, hitro posodabljati programe in hitro prenašati znanje, prodajati svoj know-how. Danes nič več ni tako, kot je bilo včasih v času industrijske družbe, kjer bi univerze samo učile in pa raziskovale z lastne potrebe. Danes postaja nuja še tretja funkcija, to je prodajanje svojega znanja. In s tem univerze ustvarijo neko komunikacijo z ekonomijo in istočasno si odprejo novi vir za financiranje. So univerze lahko tudi bolj avtonomne in neodvisne od državne regulacije. Pri nas pa te mega univerze živijo zgolj na jaslih države in to je slabo. Sodobne univerze, najboljše univerze na svetu, niso večje od naših ali so celo poprečno manjše, imajo 5-6 virov financiranja. Ne samo enega, kot pri nas. Ne? In zaradi tega so dobre. Bili ste prvi, ki ste napovedali svojo udeležbo na letošnjih predsedniških volitvah v Sloveniji. Zato me zanima vaš pogled na naše notranje politične in gospodarske razmere. Te vsekakor zaznamuje v bistvu ta napoved darčevalnih ukrepov, ki jih kritiki, treba priznati, označujejo kot neoliberalne in svarijo zlasti pred še hujšim razslojevanjem slovenske družbe, torej na več bolj bogatih in več bolj revnih. Kako preprečiti, to se zdi, da je v bistvu ključno vprašanje v tem trenutku, da se nam kaj takega res ne zgodi? No, mogoče se je pri nas preveč razslojevalo, ne? Tudi v preteklosti se je to se ni začelo zdaj, pred dvema letoma. Ne? Razslojevanje je že bilo v času socializma, čeprav je bil formalno dokaj egalitaren sistem, ne? Ampak vendarle nekateri so imeli veliko več kot nekateri drugi. Ne? Kasneje, ko se je začela ta nekdanja družbena državna lastnina privatizirati, tudi na divji način in tudi na nelegalen, nezakonit način, se je to razslojevanje še povečalo, tako da smo imeli res eno skupino gospodarskih elitnežev, ki so si lahko privoščili vse, in pa dobršen del ljudi, ki so živeli težko. Ne? In v času krize se te razlike še bolj potencirajo in reproducirajo, tako da je res težko to nekako zdraviti. Lahko z socialno državo, z socialnimi transferi in tako naprej, ampak ko je kriza, je tudi socialna država na udaru in to je težko. Ti ukrepi, ki so pa zdaj varčevalni ukrepi, pa gre v smeri, da bi se ublažile te socialne razlike. Če bi recimo vlada enostavno uvedla 5-odstotni večji DDV, bi to udarilo in bi to povečalo socialno razslojevanje, ne? Bi udarilo tudi najnižje sloje. Sedaj pa večina teh ukrepov ne dosega tistih, ki imajo najnižji položaj. Zelo natančno izračunano, do kolikšen delež dohodka na posameznika v družini ukrepe prizadevajo in odkje več ne. Tako da jaz mislim, da je ta paket bil dokaj socialno usmerjen. Je bil zelo socialno usmerjen. DVD, kot ga predlagajo tudi nekatere leve vlade, bi udaril vse poprečju in seveda najbolj tiste, ki imajo najmanj. V tem smislu to ni neoliberalna politika. Neoliberalna je v tem smislu, da je finančno konzervativna, ne? Da temelji na nekem izhodišču, ki je pa skupna skoraj v celi Evropi ta hip, ne? Da ne smemo porabiti več, kot zaslužimo. To je eno osnovno pravilo, ki se mi zdi tudi korektno v osebnem življenju, družinskem življenju, življenju neke lokalne skupnosti, na nacionalni državi in tudi na ravni Evropske unije. Res je, da če se zadolžuješ nekaj časa v določenem trenutku, da je lahko in da ima to lahko dobre, pozitivne makroekonomske efekte, vendar, če se pa
zadolžuješ tako kot mi. Zadnja tri leta, vsako leto več kot 2 milijarde, s tem, da je to naraščalo, pa to pomeni dokaj nefer prelaščanje bremen razvoja na naše vnuke in pa otroke in vnuke, ne? Ker sami tega ne bi mogli plačati. Zato se mi zdi, da z generacijskega vidika se mi zdi nepošteno, da bi se še naprej zadolževali, ker bo itak nekdo to plačal. Ne? Taka filozofija mora biti preteklost. In tudi, moram reči, celo švedski socialdemokrati so se od te politike poslovili že v 90-ih letih. Ne? Jaz mislim, da bo ta politika vseeno, da je vedno bolj prisotna tudi pri zmernih socialdemokratih. Res pa je, da se zdaj lahko pojavijo kakšne v času krize, tudi politične krize, leva bolj ekstremna gibanja, ne, kot je recimo ta drugovrščena grška stranka, ki bodo poskušali z drugačno filozofijo, z neko preživeto keynesijansko logiko preusmeriti makroekonomske politike na ravni Evrope. Del tega se sliši tudi v Evropskem parlamentu, ampak vendarle moram povedati, da čisto vsi dokumenti, ki so bili sprejeti na ravni Evropskega parlamenta, Evropske komisije, Evropskega sveta, Evropske centralne banke, grejo v smeri vzdržnosti javnih financ in pa vzdržne javne porabe. Le to lahko potem zagotavlja nekaj normalno in naravno gospodarsko rast. Ali je bilo pametno v tem kontekstu nasprotovati tistim reformam, ki jih je nastavila in nekako izoblikovala Pahorjeva vlada in so potem neslavno propadle na referendumu? Tudi, če gledamo, kje smo danes. Ja, niti niso bile neke velike reforme. Ne. Vse, kar se pokojninske reforme tiče, zgolj dvig tega starostnega praga niti ni bilo dovolj. Bi pa bilo dobro, da bi takrat Pahorjeva vlada šla nekoliko bolj v tudi politični dialog. Ne. Mi smo ponudili roko sprave, govorimo o SDS, ne, roko sprave za partnerstvo za razvoj, tako kot smo ponudili 2.4, 2.5, 2.6 in je to zelo dobro delovalo. No, potem so oni odstopili od te koalicijske naveze in zavrnili tudi našo ponudbo, ko smo mi postali opozicija. Ne. Tako da, če bi bila neka taka zaveza med dvema strankama, ki bi Sloveniji morale pomeniti neko stabilnost politično. Ne? Tako da v Evropskem parlamentu Evropska ljudska stranka, torej mi in pa socialisti, predstavljamo neko stabilnost in neko garancijo zagotovilo normalnega prihodnega razvoja Evropske inštitucije in Evropske unije, tako bi morali v Sloveniji Pahorjeva in pa Janševa stranka pomeniti enako. Ne? Kolikor ne, se bodo vedno pojavljale ali na desnici ali na levici kakšne bolj ekstremne politične stranke, tako v drugih državah, ne, ki bodo malo premešale karte. Kar niti ni slabo. Slabo bi bilo edino v tem, če bi začele spreminjati neke demokratične pravila igre. Ne. Jaz se sicer ne pričakujem, da se ponovijo, kot sem prej omenila, 20 in 30 leta, praktično skoraj nemogoče. Ne. Ampak jaz sem nedavno na enem simpoziju v Berlinu naštel 10 stvari, ki danes delajo demokracijo krhko, šibko in ki se jo moramo izogibati. V čem je izvirnost slovenskega varčevanja? Kako bi recimo odgovorili vsem tistim, ki trdijo, da hlapčevsko sledimo diktatu Evrope? Tega varčevanja državnega mislite, ne? Ja. Jaz sem mislil tudi osebnega, ker Slovenci smo kar varčni narod, imamo kar precej prihrankov in hvala Bogu, to je tudi pomembno vir za gospodarstvo nasploh, če bi banke bile malo bolj proaktivne. Ne? Mm-hmm. Ampak tudi v sami kulturi smo dokaj varčni, ne sicer tako kot naši severni sosedi ali pa Nemci ali Švedi, ampak predvsem bolj varčni kot kakšne druge države, južnega loka ali pa sodnega. Ne? Zdaj pa na državni ravni. Ne? Varčevanje je zdaj postala neka portparola, ne, neka platforma sodobne politike, ki vlada v Evropski uniji. Jaz mislim, da tukaj neke velike izvirnosti ni, ne, ampak je pa vendarle pomembno, da je vse ena od slovenskih opcij, političnih opcij, to pripoznala kot nujo. Ne. Bilo bi nenavadno, da bi v Sloveniji vse politične stranke na opcije temeljile na neki keynesijanski logiki čim večjega popraševanja, zadolževanja in tako naprej. Tako da v tem smislu res nismo nekako izvirni, ampak smo se pridružili neki skupni evropski politiki na tem področju. Ampak je zanimivo, recimo ravno danes beremo neko razmišljanje komisarja Rena,
o tem, da bi Evropska komisija morala oblikovati ali pa da že oblikuje na nek način nek novi cikl velikih investicij na ravni Evropske unije. In to je povsem v bistvu drugačna politika kot to nenehno spominjanje na francosko-nemški vlak, ki se zdaj itak iz Merkozija spremenil v Merkoland, pravijo. Ali še kaj kuzga. In ne vemo zdaj v bistvu, v katero smer bo peljal dejansko ta vlak, ker očitno, da ta nemško-francoski dialog šele sledi. Upamo, da ne je takšen, kot je bil v prvi svetovni vojni, ampak malo drugačen, da preskočimo ta 20. in 30. leta. Ampak zanimiva je ta teza, neverjetno veliko medijev je v bistvu zelo tudi veliko krat spomnilo v zadnjem času na to misel ameriškega Nobelovca, nagrajenca za ekonomijo Štiglica, ki je rekel, da vrčevalni ukrepi, kakršne načrtujejo recimo tudi številne evropske države, v končni fazi ravno zdaj tudi aktualna slovenska vlada, niso nikoli obrodili sadov in da so v bistvu kvečemu celo povzročili še večjo krizo. Kako odgovoriti v bistvu na takšen argument? Ker izgovarja to trditev nekdo, ki je vendarle Nobelov nagrajenec, ki ima neko avtoriteto strokovnjaka na tem področju. No, ameriške kritike so kar hude na račune Evropske unije. Ne gre samo od Nobelovca, ampak tudi, če gledate njihove oddaje o Evropi, so kar dokaj pesimistične, ne? In poskušajo, imajo tudi Američani svoje razloge. Ne? Oni si lahko privoščijo, lahko lažje intervenirajo na trg, pač sprintajo denar, natisnejo denar, ker ga pač tukaj pa je Evropska centralna banka veliko bolj limitirana, omejena, kot bi si marsikdo želel v Evropski uniji, tudi jaz bi si želel, da gre ta hip v obtok precej več denarja, da bi se malo to vplivalo na gospodarsko rast, morda bi zagotovo bi oživelo in podobno. Ampak varčevanje bo ostalo temeljna podstat recimo tudi prihodnje ekonomske politike na ravni Evropske unije. Res pa je, in tukaj se z Renom strinjamo, on je liberalec, recimo ne spada ravno v našo politično družino, ampak nekje na sredino med socialiste in nas, seveda moramo sprejemati neke ciklične ukrepe, ki bodo pospešali tudi gospodarsko rast, ne? In zadolževanje in privabljanje tujega kapitala, investicij in tako naprej, ustvarjanje ugodnih pogojev, ugodne klime za domače in tuje investicije je seveda ena od prioritet vseh gospodarstva in mora iti koliko toliko sporedno z tudi varčevalnimi ukrepi. Ampak še enkrat pravim, ko bomo mi ustvarili neko ravnoteženo makroekonomsko finančno politiko, ne, proračunsko politiko, ko ne bo velike izgube, recimo, v tem primeru bo skrb za gospodarsko rast veliko lažja. Ta hip pa smo pač omejeni. Preobilna država mora nekoliko shujšati, da bo lahko zaživelo gospodarstvo, ker ga enostavno duši ta hip, tudi v Sloveniji. Ne? In to je pač osnovno pravilo. Nemci so korak naprej, njim je lažje. Tudi se otres, z lahkoto se otresejo teh ameriških priporočil. Je pa res, da je tudi z evropskega kontinenta prihajajo tovrstne želje vedno bolj, tudi z ust sedanjega novega francoskega predsednika, ne, ki bo imel še velike težave, da bo najdel neko soglasje z svojo kolegico Merklo v prihodnje. Zame je os Pariz-Berlin ključna tudi za prihodnost Evropske unije. Vem, da smo včasih parlamentarci kritični do te osi, ampak tukaj vendar gre za realno moč in izjemno pomembno je, da sta in Berlin in Pariz uglašena pri vse ključnih makroekonomskih politikah. Ne? Ali tu pozabljamo na London? Ker Britanci so veselo pustili, da jim tam inflacija skoči na enih 6%, še vedno v unih teoretičnih starih politekonomskih med 3 in 10, s tem so malo dvignili popraševanje, sedka v bistvu na ta način, pa hvala Bogu, ker so tudi veliki, veliko jih je, 62 milijonov, lažje amortizirajo pravzaprav to, kar velja tudi za Nemčijo,
te negativne vplive različnih varčevalnih ukrepov in vsega ostalega. Zato sem vas prej spraševal o tej izvirnosti slovenskega varčevanja, ker nas je samo 2 milijona. Preprosto vsakega že pozna. Če vzamem vam, ne ostane meni, oziroma če vi vzamete meni, spet ne ostane nekomu tretjemu in stalno smo v tem nekem zaprtem krogu. Težko v bistvu skozi kategorijo nacionalne države, nacionalnega trga razmišljamo o takih ukrepih, kot jih sprejmajo veliki. Torej, gre za to, da se izognemo nefer gospodarstvu, recimo kot je bilo v Grčiji, kjer so celo bilance prirejali in podobno. Ne? Veliko porabljali in potem se obesili na tujo pomoč, recimo. Ne? Zdaj, če bi vsi tako delali, potem res nima smisla, da gradimo neko trdno Evropsko unijo. Ne? Članice Evropske unije bi morali biti zrele osebnosti, ki so sposobni poskrbeti zase. Koliko nisi sposoben poskrbeti zase, moraš biti odvisen od nekoga. Ne? Je pa res, da tiste, ki so pa monetarno samostojne države, ne, imajo nekoliko več manevrskega prostora. Če bi imeli mi tolar, bi si komod pač natisnili, bila bi inflacija malo višja, ampak problema s tem ne bi odpravili. Ne? Struktura gospodarstva bi ostala enaka, brezposelnost mogoče ista. Ta dolg bi pač prinesli zgolj na naslednje generacije. Iz nič ni nič. Ne? Tudi ne moreš ga kar tako anulirati dolga, če ti ga kdo ne odpiše, ampak odpisa ne bo veliko, ne? Morda kakšna izjema. Ne? Tako da moraš računati na temeljni kapitalski izračun, na katerem temelji naša civilizacija že stoletja. Ne? To pa je, da poskušaš ustvariti, da je tvoj vložek manjši od tistega, kar dobiš ven, in da ne zapravljaš več, kot zaslužiš. Ne? In tudi Anglija se dobro zaveda, da je na tem. Lahko z določenim manevriranjem, monetarnimi manipulacijami, kratkoročno dosežeš neke cilje, ki si želiš. Dolgoročno se pač ne da nič skriti. Ne? Vedno nekdo plača za teboj. In ta hip za pitke plačuje v Evropi pač Nemčija. Ampak, če se čisto na kratko že za konec podaje, ustavimo še na enem vprašanju nove kohezijske politike, namreč pripravlja se nova finančna perspektiva 2014-2020 v Evropi. Vaša kolegica v Evropskem parlamentu, ki sicer izhaja iz konkurenčne politične skupine, magistrica Mojca Kleva, je danes v Ljubljani pripravila en mednarodni posvet, na katerem je recimo slovenski predstavnik v odboru regiji za nas zanimiv, ker je župan sosednje Slovenske Bistrice, dr. Ivan Žagar. Tam je napovedal, da bo Slovenija nasprotovala recimo uvedbi makroekonomskega pogoja v kohezijski politiki. Vemo, da so ta kohezijska sredstva, ta famozna evropska sredstva, iz katerih pač črpamo denar tudi za razvojne projekte doma. In rekel je, da v bistvu regiji ne bi smeli kaznovati zaradi težav, ki jih imajo nacionalne vlade recimo pri urejanju javnih financ. Kaj se dogaja sploh na tem področju in koliko recimo Slovenija tepe, da nima formalno ustanovljenih regij? Ta hip še nič. Ne? Slovenija bo tudi v naslednji perspektivi uspela ohraniti to pomoč tudi za zahodni del Slovenije, ki je že presegel po stopnji razvitosti evropsko poprečje, pa vendarle smo v nekatere dokumente vnesli neko mestno določilo, torej nerazvite, razvite in pa še neke prehodne regije, kamor bo sodila tudi statistično rečeno zahodna Slovenija, Gorenska, Primorska, Zgoriško, Notranjska, Ljubljana in tako, da bodo še deležne neke pomoči tudi v naslednji finančni perspektivi. Ne? Poleg kohezijske politike se mi zdi pomembno tudi kmetijska, ki je ravno za Slovenijo lahko zelo dobrodošla, še posebej zato, ker se oblikujejo dodatne sheme za mlade kmete in za male kmete, to pa je večina Slovenije spada v to kategorijo. In pa tudi dodatna pomoč za območja z omejenimi naravnimi možnostmi predelovanja na področju kmetijstva in tudi to je dobršen del Slovenije spada v to. Tako da Slovenija se lahko nadeja dodatnih sredstev iz teh naslovov, skupne evropske kmetijske politike, čeprav delež proračuna za kmetijstvo upada, ampak vendarle jaz mislim, da še bo kljub določenim težavam, ki znajo povzročiti odprava kvot na področju mlečne proizvodnje, ne, da bomo lahko še preživeli tudi naslednjo finančno perspektivo na področju kmetijstva. Pod pogojem, da bomo tudi sami kaj naredili za dobro slovenskega kmetijstva, to pa je, da bomo bolj kupovali domače, lokalno, da se bolj prehranjevali tudi sezonsko in s tem podpirali domačo proizvodnjo. Ne. Slovenija ima ogromne težave s kmetijstvom že od leta 1945 naprej,
In jaz mislim, da v perspektivi bi morali se usmeriti v večjo samooskrbo. Evropska sredstva so lahko zelo pomemben dodaten vir, lahko pa so tudi slabo vplivajo na samooskrbo, kolikor ne povečujejo proizvodnje. Ne? Zdaj, hvala vam za gostovanje v naši oddaji. Želim vam seveda, da še naprej uspešno zastopate Slovenijo v Evropskem parlamentu in seveda nas vidimo jeseni na predsedniških volitvah. Hvala lepa za vabilo. No. Vam, spoštovani gledalke in gledalci, hvala za pozornost. Želimo vam še naprej lep večer in nasvidenje.